spremenilo mi je življenje, dal mi je dosežke, ki sem mislila, da jih ne bom nikoli uresničila. Zaradi njega, zaradi Lepija, gledam veliko bolj optimistično, kot sem. Veliko bolj verjamem vase, tudi večjo samopodobo imam. Tudi v družini se tudi boljše razumem. Lepi mi je dal neko željo potem, da se družim z ljudmi, ki jih nisem poznala. Kljub temu, da sem imela slabe ocene, sem šla na Lepi, ker sem rada v družbi, rada organiziram. In ko sem prišla v tam Lepi, so mi pokazali cilje in pokazali so mi, da zmorem. Govorili so mi, podpirali so me in zadala sem si cilj, da bom prav dobra v 9. razredu. In zaradi Lepija sem to tudi uspela. Imela sem same petke, štirke, to ni nekaj, kar moraš delati, to je nekaj, kar hočeš delati. Delaš s srcem, delaš s strastjo, s tem, ko ti dosežeš cilje, s tem, ko ti dobiš dosežke, dobiš neko vero v samo sebe, hočeš več, več in več. In dokler ne prideš do tistega trenutka, ko verjameš vase in veš, da lahko dosežeš vse, kar želiš.